Učenci 9. razreda se več tednov pripravljajo na jurjevanje. Danes jim je ponagajal dež, zato so prikazali obred zelenega jurija in zaplesali splet belokranjskih kol v šolski telovadnici. Nato pa so se, kljub dežju, zelenim jurijem podali od hiše do hiše v vseh vaseh njihovega šolskega okoliša. Pred vsako hišo so jurjaši zapeli tradicionalno jurjevo pesem in zaželeli, da jim bo njive dobro obrele in da bo tudi vreme jim pripomoglo na kmetiji. Gospodini so izročili brezovo vejico in zameno dobili nekdaj jajca, danes denar, nato pa nadaljevali pot do sosednjih hiš in vasi. Tako že več kot 50 let ohranjajo tradicijo in zahvaljujoč temu obredu ni zapustil viniške šole niti eden učenec, ne da bi se naučil plesati vsaj nekaj belokranjskih folklornih plesov. V metliškem vrtcu pa so jurjevali že včeraj. Namen današnje prireditve je, da z otroki skupaj praznujemo pričetek pomladi. Otroci, ki so peli in plesali, so spoznali tudi lik zelenega jurija, ki prinaša pomlad. Še kaj? Brezove liste. Tokrat pa je vrčevski zeleni jurij vsem podaril brezovo vejico. Zato, da bi bili srečni, da bi imeli veselje, pa da bi mošče dobro letino. Prireditev so sklenili z delavnicami, na katerih so otroci spoznavali, kako so se igrali nekdaj, ko ni bilo igrač.